Pa povabimo pod platno tajnico režije Ireno Gatej. Asistentko kostumografije Tino Gabrielčič. Kostumografko Katjo Hrobat. Scenografko Adriano Furlan. Oblikovalca zvoka Julija Zornika. Montažerja Matica Drakuliča. Skladatelja Matijo Krečiča. In direktorja fotografije Marka Brdarja. Zdaj pa igralci v vlogi Andreja Dejan Spasič. V vlogi Alenke Mirel Knez. In v vlogi Borisa Radoš Bolčina. Zdaj pa še producent filma Vlado Bulajič. In pa režiser in scenarist Darko Sinko. Darko, najprej besedo tebi, pa v bistvu ne. Najprej čestitke ekipi, hvala za ta film, radi gledamo dobre filme. Zdaj pa povej, Darko, kar od začetka. Film si posnel kot po predlogi romana Karla Čapka Morilski napad, ampak si v resnici potem zelo spremenil in v bistvu snov filma, in pa seveda okoliščine, v katerih se junaki nahajajo. Pa me zanima, kako si se odločil, da delaš film o sleherniku? V bistvu gre za eno kratko novelo. Kako sem se odločil, ne vem, zazdelo se mi je, da je to zanimivo. Nekako, ne vem, šel sem za tem. Direktno sem ukradel iz te novele ta začetek tega strela. Filmi o sleherniku pa so mogoče slehernikih, so mogoče zanimivi glih zaradi tega, ker načeloma je to zelo dolgočasno pa nedramatično, čemur se pri filmih izogibamo ali pa iščemo glih obratno. Ponuja pa to cel kup nekih možnosti, ki so se mi zdele. No, ampak ti kot začetek si zdaj omenil ta strel. Začetek filma je pa ena boljših uvodnih sekvenc filma, se mi zdi, oziroma kadrov. Pa bi te vprašala, kako si, film je hkrati izjemno realističen, ampak hkrati pa tudi zelo stiliziran, v nekem zelo posebnem pogledu. Pa me zanima, kje in humoren. In seveda so humorni liki, humorni dialogi, ampak v tem filmu je pa humorna tudi režija.
prav če pogledamo recimo prvi kader, kako poteka. Pa me zanima, kdaj vklopiš režijo, kako bojo kadri potekali, kakšna bo mizanscena pri nastajanju filma. Mislim, za ta prvi kader se ga je v bistvu Marko Brdar spomnil, tako da to lahko kar se njemu, se na njega obrnete. Drugače pa ne vem, zastavili smo en tak, meni se vedno zdi, da se pravi, malo sem imel občutek, da je to neka retro režija paše temu, tako si predstavljam, da so kakšni filmi iz 50-ih, kakšni krimiči v smislu zelo te klasične postavitve kadrov, kamera na stativu, počasen nek ritem. Pol pa ne vem, nekako znotraj tega raziskuješ. Mislim, ta stilizacija blaga, ali pa manj blaga, no, ne vem, zelo smo poskušali nekako biti, kot da gledamo nek film, ki deluje realistično, ampak je vseeno zelo izčiščen, za kar so zaslužni Marko, Adriana, Katka, s temi kostumi, scenografijo, kamero smo skozi v bistvu čistili, umikali stvari, ampak ne vem, kako to čisto deluje. No, meni se je zdelo, da to neko kombinacijo realizma, ampak da vse je nekam malo porinjeno v filmski svet. Pa bi kar glavne igralce, se pravi Radoša, Mirel in pa Dejana, vprašala, ker ti dialogi so kar hilarious, ampak vi ste pa tako, da bi bremzo potegnila, ne? Vse poteka precej počas, pa z veliko pauz, ampak hkrati pa ful natančno, ne? Vsak premik glave nekako se opazi, zato ker se toliko malo stvari zgodi. Pa me zanima, kako ste rekli, jaz bom tak, kako ste potem svoj telesni jezik prilagodili temu, kako ste vadili recimo dialoge? Imeli smo zelo tak gledališki postopek, se mi zdi, precej vaj smo imeli. To je bilo meni to zelo ustrezalo, ker pač izhajam več ali manj iz teatra. Težko je povedati, ne vem zdaj, zakaj smo tako pazili, kako se premikamo, najbrž nismo hoteli motiti režije, po mojem, ne. Nismo hoteli biti moteči, ne, ampak se mi zdi, da, ne vem, jaz, ko sem se s tem tekstom najprej spopadal z nekega fokusa bralca, se mi je tudi meni zdel tako malo najprej na prvo žogo dolgočasen. Potem, ko smo se spuščali malo v stvar, sem pa videl, da v bistvu je prav to šaram, da se spopadajo različni segmenti filmske ustvarjalnosti in da včasih igralec ni treba, da je tukaj napumpan ne vem koliko, ampak da samo spremlja neko poanto, no, ki jo začuti, pač ali pa ne, se mi zdi, kaj jaz vem. In v tem pogledu mi je bil film zaradi te akcije zanimiv, ne, zdaj zmeraj damo te vzporednice s Kafko, Becketom in tako naprej, ampak tudi sam se tako dostikrat v srednjih letih se mi zdi počutim kot ta Boris, ne, samo strele še manjka, ne. Ja. A pa Mirel, to so liki, za katere se hočeš poglobiti v njihovo zgodovino, v njihovo notranjost, ali v bistvu se osredotočiš na to, kako bo v kadru funkcionira? Mislim, meni je bilo ful zanimivo, da v bistvu Alenke ne spoznamo do konca, ampak glih zaradi tega je meni bilo ful zanimivo jo raziskovati, ne. Zelo sem si zapomnila, kaj je Darko rekel za ta prvi prizor, preden smo ga posneli, ko jeva govedino, ne? Da ta prizor naj ne bo nič posebnega. Zelo vsakdanji, ne? In sem si mislila, kako naj igram kaj takega, nič kaj posebnega, ne? In nisem imela dosti kaj se nanašati, ampak samo karakter, da je v bistvu potegne nazaj, ampak da sem jo v bistvu čim bolj natančno spoznala. To mi je zelo pomagalo. Pa tudi izziv, ne, igrati tak prizor in tak odnos, ki je v bistvu že mimo, ne. Pa ste snemali prizore v kosu ali ste jih kadrirali? Mislim, Ja, jaz sem zelo
hotel v kosu, zelo veliko smo delali v kosu, pa tudi pol te neke kontraplane, ampak jaz sem mislil, da bo zelo veliko filmov v kosu. Jaz sem gledal to na setu, meni se je ful dogajalo, meni se je zdelo, da je vse ful dober, pa da res se ful dogaja, pa tek, ampak pol v montaži smo malo, je bistveno več rezov zdaj, kot je bilo mogoče planiranih. Pa mogoče še Dejan, samo še tvoja izkušnja, ker tvoj lik je en velik pametnjakovič, ampak spet zelo na počas, zelo na tehtno. Pa me zanima, a si imel kakšen vzor ali si njega spomnil? Bil sem tudi na kriminalistični policiji na obisku, da sem malo spoznal te ljudi, ne hecam se resno, in sem pač tam sedel v njihovi pisarni in se malo pogovarjal z njimi, ne, in to je tak poklic, kjer je treba pač neko distanco vzpostaviti do poklica, če hočeš v njem preživeti, tako da to mi je bilo nekako ta meja neka med tem, da nekdo pač opravlja neko službo in so za neko službo je primerno tako in tako obnašanje. Po drugi strani je pa vsak človek tudi empatičen, tako da mislim, da pač mislim, je bilo zanimivo, kdaj ta človek prestopi to linijo oziroma kdaj postane sočuten do njega. Mogoče kakšno vprašanje iz publike? Pa še nekdo je bil zadnji, je imel. Kdo je Alenka? Ja, kdo? Se pravi vprašanje, kdo je Alenka? Ne. A to v bistvu smo rekli, da se ne ve, ne, Darko? Ene prizore smo posneli tudi tako, da je bila bolj sumljiva, mislim, iste prizore smo posneli z neko sumljivostjo, pa z manj sumljivosti, da smo to nekako v montaži regulirali, kje malo pritisniti, kje ne. Za Koseze pa, ko ste rekli, to pa v bistvu jaz tam živim, pa je bilo blizu, pa ne sem jaz tudi direktor fotografije, oba dva smo v Kosezah. V bistvu je to zasluga Adriane, scenografke, ker je nekako pritisnila na mene, skozi so me zajebavali vsi iz ekipe, da to itak sem jaz in tako naprej, da moramo to tam delati, kar seveda ni res, ne. Ampak to ne vem, če znam sploh povedati, no. Če bi verjel, da je to res toliko neposredne, so te povezave, sigurno ne bi snimali v Kosezah. Sorry, Varja, sem dodam, da Koseščani niso bili najbolj srečni, ker smo snimali tam, ker smo zasedali toliko parkingov, tako da. Mogoče še vprašanje, mogoče kakšno vprašanje od publike, seveda. Zvok in glasba sta zelo posebna, enak nekako kot film, tudi one dva govorita, pa me zanima, hkrati blagozvočna glasba, hkrati zelo, a ne, spet ne, pa me zanima, kako ste prišli do take glasbe, je nenavadna? Ja, dobro vprašanje. V bistvu tako, če sem čisto iskren, ni bilo najbolj enostavno narediti glasbe za tak film. Predvsem zato, ker je tako kot pri likih, tako kot v scenariju, tako kot z montažo je treba prav dozirati, nekako se mi zdi. V bistvu vse, no, čustva, emocije, veliko sem se spraševal, sva se spraševala z Darkotom, kje podčrtati, kje odpreti, kje dati, ne vem, kje pustiti, da glasba v bistvu nekaj nakaže, recimo, ne. Predvsem je bilo pa tako, Darko je rekel, da bi rad, da bi bila glasba močna v filmu. Jaz sem se tega oprijel z obema rokama, ne. In tako, v enih kadrih smo iskali neke kontre, recimo temu, ne, že v bistvu ta
omenjeni prvi prizor s temi bobni, verjetno marsikomu en vprašaj nariše nad glavo, ne? Ampak upam, da se mogoče skozi film tudi to pol poveže v bistvu, no? Ta vprašaj dobi nek nov vprašaj, no? Tako kot se film konča. Tako da potem so pa eni te mogoče malo v over dramatični prizori oziroma muzika preemocionalna mogoče v nekaterih kadrih, kjer smo pač to nekako presodili, da bi bilo prav, da bi bilo tako. A pa je Julij kaj preveč odrezal glasbe ali tukaj je Julij je ena veliko rezal, harmonija? ja. Julij je veliko rezal, ampak Julij zna rezati, veste. Ja. A boš povedal kaj o tem? Ja, umetnost kompromisov je to vse skupno. To je to. Ja. Mogoče še kakšno vprašanje iz publike, kakšno? Pa bi pa jaz eno zaključno vprašanje za Darkota. Se ti zdi, da ti je uspel skozi bremzati ta čustva, ali ti je kdaj si hotel kaj, da bi bolj bilo vidno, udarno, na plano? To, ja, ne vem. Marsikaj sem hotel, pa ni ratalo. Marsikaj je ratalo, ali pa na neke načine nove, ali pa se ne vem, človek se nekaj predstavlja, ko snuje te filme, pol pa je to, ne vem, kako bi to povedal, no, čisto dober. Zelo veliko je enih okoliščin, enih faktorjev, enih prilagajanj. Ne vem, poskušal sem nekako se prilagoditi tudi materialu, pa temu, kar dejansko imamo, se pravi poiskati film v tem, kar smo posneli, pa to velja nekako za vsako fazo, tudi prej, pa kasneje, ne. Se pravi, nekaj vzpostavljaš in znotraj tega pol raziskuješ, pa poskušal sem tudi vzpostaviti neke okoliščine, da so tudi ostali ustvarjalci, upam, se ne vem, ne vem, kaj si oni mislijo, no, skratka, ampak zdi se mi, to je vse en kolektivni proces, ne. Velikega števila ustvarjalcev, tule jih imamo nekaj, ne. Še kakšno vprašanje od publike? Gledam letnico, da je to 2021 in me zanima, če ste to med korono verjetno snemali, pripravljali ta film, kako je to vplivalo. Ker takrat, ko smo se vsi lahko samo sprehajali, recimo, ne vem, po Trnovem in videli, ne vem, če verjetno ne vašo ekipo, ampak neke ekipe, ki so snemale, je taka zavistnost je grabila, oni pa delajo, njim se pa dogaja, mi pa se lahko samo sprehajamo tukaj. Vi ste očitno tudi ta čas delali. Ne, mi smo nedolžni čist, mi smo prej snemali, lahko mogoče Vlado, producent. Ja, snemali smo, da je bilo maj, junij 2019, ne. Nam je pa korona zagodla potem v montaži, ne. Se pravi, se vse v bistvu nekako za eno leto zamaknilo, ne. Tako da smo imeli še to srečo, no, to je to. Ja, mogoče še imel sem občutek taka sterilnost ali pa brezmadežnost kamere in kostumografije in scenografije, mogoče kakšen je bil tukaj razmislek, ker obenem tako zelo žanrski, ampak po drugi strani pa čist v teh kontekstih tako brezmadežno, tako kakšen je bil tukaj mogoče razmislek? Mislim, ta stilizacija se mi zdi, da prispeva k temu, da nas postavlja v filmski svet. Zdaj, ni zelo, meni se ne zdi, da je zelo radikalna, ampak to se mi zdi zelo pomembno, oziroma nismo poskušali delati nekega filma, kjer bi se poskušali z nekim naturalizmom ali pa igrati s to direktno, neposredno identifikacijo z glavnim likom ali pa ostalimi karakterji, ampak se ne vem, če sem jasen, nekako se prestaviti v filmski svet in tudi film konstantno vzpostavlja neko distanco do
situacij, do dogajanj. In to odpira neke druge možnosti, kot pa mogoče neko neposredno trpljenje z junaki ali pa tek. To se mi zdi, da je bil eden od faktorjev, ki je k temu prispeval. Še Mirel ima en odgovor tukaj. Ja, zdi se mi, da smo že videli precej tega naturalističnega igranja, direktnega, kao naravnega. In se mi zdi, da tukaj publika res lahko sledi, kaj se dogaja Lenki, kaj se dogaja Borisu, nekako posrka notno publiko. To. Ja, tudi, če lahko še jaz nekaj dodam, da je ful zanimiv film zaradi tega, ker je, vidiš, da je eksperiment na vseh nivojih in potem ne veš, kaj bo sledilo, nikoli. In se lahko, a ne, počasi odvija in mogoče, ampak kdaj pa tudi kakšno uro pa pol lahko žrtvujemo filmu, a ne, v bistvu z veseljem. Meni se zdi ful zanimiv to, no. Je film, ki ga še nismo videli, no. Tako da se mi zdi to ful pomemben. Pa še eno, nekaj sem se spomnila, kar je še kar pomemben. Muzika, ne, kaj pa komadi v filmu, šlagerji, ki jih tako zelo maramo. Pa mogoče, ne vem, to je za skladatelje, pa tudi za producenta verjetno vprašanje. Najprej Vlade pove, kako je bilo s tem. Ja, na začetku Darko pač ni videl neke full muzike, nekaj je pol bilo kao full muzike, v glavnem na koncu smo že vseh žepov vlekli sredstva, ne, in pač Darko si želel nek komad, nažalost ni bilo več sredstev in potem pač Darko in Matija sama naredila ta šlager, ne, s tem, da je Darko napisal tekst, Matija ga v glasbo, danes je šel videospot, tako da... Ja, imamo videospot, ja. A je na YouTubeu? Ne vem, je že danes. Hočemo. Danes jutr. Ja, navdušeni smo. S tem se pa res hvalimo. Ja, zdaj bo prišel ven videospot, ki v bistvu pravzaprav sploh nima veze s tem filmom. Pač no, mislim, ta komad se vrti takrat, ko Borisa ustrelijo, samo tega noben ne opaz, tega komada pa to. No, zdaj videospot na ta komad, ki je čist nebulozen in je Darko napisal ta tekst in je, mislim, katastrofa. Boste videli. Ne, ampak meni se zdelo tek, ko sem bil mlajši, ko je, ne vem, Bryan Adams poje nek komad, pa malo so kadri iz Robin Hooda zraven, ali pa Guns N' Roses, pa Terminator, pa se mi je zdelo, da bi tudi lahko nekaj takega naredili. Pa smo pol to. A spod si tudi ti režiral, Darko? Ja, to smo šla sama na morje malo. Režija, kostumografija, vse je naredilo. Mogoče še kakšno vprašanje? Mogoče kakšen dodatek od ekipe? Jaz bi, povejte, ne, če vam je bil všeč, ne, prosim, če vsak lahko vsaj 5 prijateljcem pove, pejte v kino, hodite v kino. Hvala. Hvala torej ekipa Filma Inventura, hvala tudi vam, da ste prišli, pa vsi vljudno vabljeni v preddverje na kozarček in sendviček, pa seveda pogovor in z ekipo in med vami o filmu. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Kje je tvoja gospa? A ja, slikati se moraš, ali? Niso vsi zato klepe, ki so v filmu. So, imamo radi. Jaz grem vsak dan.